Pisalo se je leto 1895, ko je tedanji dovški župnik Jakob Aljaž za Goldinar odkupil špico Triglava in na tem zemljišču dal postaviti stolp. 7. avgusta se je pločevinasti stolp ponosno zasvetil na vrhu našega očaka in nemško-avstrijskim planinskim organizacijam, ki so stegovale roke proti slovenskim goram, sporočal, da je Triglav slovenski. Mogočni 2000-aki na Aljažev stolp sta še danes ena glavnih simbolov slovenske identitete. Ni naključje, da so dan, ko je Aljaž svojim domoljubnim dejanjem ubranil Triglav pred tujimi kremplji, za svoj praznik izbrali v občini, kjer najvišja gora Slovencev stoji, občini Kranjska Gora. Pred 20 leti je Kranjska Gora z okolico ubrala samostojno pot in že leto kasneje sta se tedanji občinski svet in občinska uprava odločila, da praznik počastita slavnostno sejo na Kredarici. Takrat je bil tam tudi Janez Hrovat, tedanji svetnik, danes župan. Živi naj si narodi, ki hrepeni da čaka dalj. Ponosen sem, da sem bil pred 19 leti že z prvim občinskim svetom na prvi obletnici samostojne občine Kranjska Gora, prav na tem mestu, na naši največji planinski postojanki, na Kredarci, in še živo se spomnim tega zanosa, energije, veselja ob ustanovitvi svoje občine, želja in idej. Pač čas je prikazal mogoče in prinesel tudi nekakšne, mogoče majhne drugačne zgodbe, ampak lejte, vsemu je občina Kranjska Gora še vedno uspešna občina, je ena najbolj prepoznavnih z dvema odličnima prireditvama, z Julijskimi Alpami in Triglavskim narodnim parkom, ki nam vse tri skupaj delajo trilogijo in reklamo, ki si jo ne moramo plačati. Ob 120-letnici Aljaževega stolpa je na občini spet padla ideja, da se zberejo v domu na Kredarici. 11 svetnic in svetnikov ter nekaj članov občinske uprave je sprejelo izziv in se peš odpravilo na pot proti Kredarici. Nekateri so do naše najvišje gorske postojanke prišli kot trošce. Mislim, najstarejši svetnik, pa ta najmlajši, udeleženc, so pa ta prva, a ne? Tako. Oh, fletno, fletno. Super, krasno. Odlično, odlično. Ej. Odlično. Krasno, krasno. Mal kratka, ampak v redu. Ja, super, za župana mi treba vjeti, tempo je bil dober, tako da ruzak, ki smo imeli, sigurno najtežji. No, noč, fajn, super tura. Te poreme, vse. Marija je fajn. Super je bilo. Za druge je bila pot na Triglav kar precej zahteven projekt. Težko, bolj ne more biti za mene. Mislim, da je malo višji, kot je bilo pred 20 leti, ko sem bil na zadnje gor. Super. Ko so bili vsi zbrani, je sledila skupinska fotografija za občinske anale. Nato pa sveta maša, ki jo je vodil župnik Pavle Juhant. Vizoja se za
imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Gospod z vami in svojim duhom. Najprej lep pozdrav vsi, ki ste se tukaj navzoči, posebej gospod župan Kranjske Gore Janez in pa člani občinskega sveta, ki sem na vaše vabilo prišel tukaj gor. Potem še Štajerci, Neslinje, pa Rožstvo, Benodejstva. Dobro, nič hudega. Župnija je... Šentil pod Torjakom, Bošta je pa Neslinja. Velen je Slovengrade, sredi kot je pod Pohorjem zelen. Tudi moja mama Štajerka, ampak so se tekli. Tako da nisem samo Gorenc, to pravi pozdrav tudi vam, župni pritajniku Tinetu. Tako da tukaj obhajamo dele slovesnost, potem saj ja, slovesna še občinskega sveta ob 120-letnici postavitve stolpa, to ima 20-letnici občine Kranjska Gora. Potem malo bo prva letnica županovanja Janja, ki je bil veliko presenečenje. Kjer je tisto župan? Tisto župan. Tisto. Ja. Ker je verjamel pošteno delo in tudi mi počasi vidimo, da bo treba zavihati rokave, začeti verjeti spet nazaj v stare tirnice, da človek živi s poštenega dela, Bog ga spremlja, hudobni pa izginjajo iz obličja. Malo kasnej, ampak sigurno. Pošteni so nagrajeni, malo kasnej tudi sigurno. Tako da zaupamo na tisto notranjo bližino Boga, ki se celo življenje od stvarenja do konca sveta je dilema v Svetem pismu, zakaj pravični v življenju strada, zakaj hudobnež izpeva. In da so to, dokler nisem prestopil praga tvojega svetišča, prav sem tudi jaz to pomislil, potem pa sem videl končno usodo hudobnih, vodi v pogubo, v spomin, ki je, ki se ga kasneje več ne obnavlja. Vse, kar pa je stvarjeno, včasih s trudom in z mukom, preživi čas in preživi tudi tiste sisteme, ki so včasih, ki jih včasih moramo po Božji časti, pa jih čas postavi z zamikom na svoje pravo mesto. Vse to je na svoji koži in v življenju probal tudi Jakob Aljaž. Tako da se danes imamo česa spominjati. Maša se daruje tako zanj, potem za vaše osebne namene, za zdravje, ki so se mi vseh poročajo ljudje, in pa za tiste stiske, ki jih imate vi vsi sami v osebnem življenju. Na začetku drug pred drugimi pred Bogom priznajmo, obžalujmo svoje grehe, da bomo prav odhajali te svete skrivnosti. Vsemogočnemu Bogu in vam, brate in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal, zato prosim sveto Devico Marijo, skrambele in svetnike, in tudi vas prosite za me, Boga nebeškega očeta. Smili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe, in nas privedi v večno življenje. Amen. Gospodu, smili se. Gospodu, smili se. Kristusu, smili se. Kristusu, smili se. Gospodu, smili se. Dobri Bog, svetjaški župnik Jana Svijane, ki danes goduje, je bil po tvoji izredni milosti čudovit dušni pasti. Po njegovi priprošnji in zgledu naj z ljubeznijo pridobivamo brate in sestre za Kristusa in skupaj z njimi dosežemo večno slavo. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu,
ti s teboj občestvo Svetega Duha, živi in kraljuje vekomaj. Amen. Vedilo iz knjige proroka Ezekiela. Bog obiskuje svoje ovce kot dobri pastir. Tako govori Gospod Bog. Glej, jaz sam bom skrbel za svoje ovce in bom gledal na nje. Kakor pastir gleda na svojo čredo, ko je med svojimi razkropljenimi ovcami, tako bom tudi jaz pogledal na svoje ovce in jih rešil iz vseh krajev, kamor so se razkropile oblačnega in temnega dne. Pripeljem jih izmed ljudstev in zberem jih iz dežel ter privedem v njih deželo. Pasel jih bom po Izraelovih gorah, po dolinah in po vseh naseljih v deželi. Na dobri paši jih bom pasel, na Izraelovih gorskih višinah bodo njih pašniki. Tam bodo počivale na ljubkem pašniku, imele bodo obilno pašo na Izraelovih gorah. Jaz sam bom pasel svoje ovce in jaz jih bom nudil počitek, govoril sem vočni Gospod. Izgubljene poiščem, razkropljene pripeljem nazaj, ranjene obvežem, bolne pokrepčam, zdrave in krepke obvarujem, pasel jih bom, kakor je prav. Božja beseda. Boga. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka, na zelenih pašnikih mi daje ležišča, k vodam počitka me vodi, mojo dušo poživlja. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Vodi me po pravih potih zaradi svojega imena, tudi če bi hodil v temni dolini, ne bom se bal hudega, ker si ti z menoj, tvoja gorjača in tvoja palica sta mi v tolažbo. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Pogrinjaš mi mizo, v pričo mojih nasprotnikov, z oljem mi glavo maziliš, moj kelih je zvrhan. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Dobrotljivost in milost mi sledita vse dni mojega življenja in v Gospodovi hiši bom prebival vse dni življenja. Gospod je moj pastir, nič mi ne manjka. Aleluja, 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 aleluja. Gospod z vami. Iz Svetega Evangelija po Mateju. Tisti čas je hodil Jezus po vseh mestih in vaseh, učil v enih shodnicah, oznanjal blagovest kraljestva in ozdravljal vse bolezni in vse slabosti. Ko pa je videl množice, so se mu zasmilile, ker so bile izmučene in razkropljene, kakor ovce, ki nimajo pastirja. Tedaj je rekel svojim učencem, žetev je velika, delavcev pa malo. Prosite torej Gospoda žetve, naj pošlje delavce na svoje žetve. In poklical je svoj 12 učencev, ter jim dal oblast izganjati nečiste duhove in ozdravljati vsak tere bolezni in vsak tere slabosti. To je Kristusov evangelij. Hvala je, Kristus. Samo par besed podoči današnjega godonaka Janeza Marijeva Neja duhovnika z župnikom Cirilom Brglezom, mogoče če ga poznate. Tudi mama, oče je bil tudi Štajerc. Brglez, Brglez, Cirilc, sva bila skupaj pred par leti v cerkvi v kraju, kjer bo Marija Janez Vijane in župnik v Arsu. Ta cirkvica je majhna, župnik je živel izredno preprosto življenje. Zelo težko se je učil, probleme mu je delala latinščina. So danes vsem. Potem so oklevali, da ga posvetili ali ne. Živel je v težkih časih, pa kljub temu
je prišel v majhno zapuščeno župnijo, ki pa je postala kasneje središče zaradi njegove spokornosti, zaradi njegove molitve, zaradi njegove vztrajanja. Bil je spovednik, pridi ga spokornik, privedel je mnogo ljudi k Kristusu. Prav tiste majhni župniji, ki je kasneje postala, tako rečemo, še danes ostaja kraj, ki ljudje iščejo tolažbe miru. Nekaj podobnega v naših razmerah je bil profesor Strle, dogmatik, tudi je zelo, mislim, posnemo v znanju, v skromnosti, v pokorščini in naprav tako bo dosegal čas, neko čas, čast oltarja. Tudi njemu so že pravi stregli po življenju, tudi Janezovi Janeju, takrat se bile potem še čas po revoluciji oktobrski in mnogi duhovniki so se razbežali, mnogi so pobili, mnogi so izgnali. V takih žalostnih razmerah je postal tisto središče, ki je zbiral, kar je ljudem ostalo od upanja na drugačne čase, ki jih človek vsak išče v življenju in spoznava, da človeka ne moremo nikoli in nobene oblasti po Božje častiti. Seveda imajo taki ljudje kasneje v življenju tudi stiske, bolj ali manj so preganjani, če po Božje ne častijo tistih sistemov, ki trenutno vladajo. Nekaj podobnega je veljajo tudi besede za Jakoba Aljaža, ravno tako je bil duhovnik. Ni bil ujet v stroge forme, ampak je takrat že uvidel, da je duhovništvo vezano tudi na poslanstvo, da narod združuje, da ga dviga, da mu dviga duha, ponos, samozavest. In takrat so bile podobne razmere, tudi v prejšnjem stoletju, kako za tudi danes, Evropa ne postaja mati, ampak mačoha. To sem že jaz rekel pred 20 leti, čeprav je 20 let, odkar smo potem dobili nove občine, novo državo, novo samozavest. Vendar je žal smo, ne da smo premehni, ampak kljub temu imamo pa tisto bogatstvo novega spoznanja in zgodovine, ki se mora obrniti tudi na tiste posameznike, ki so imeli ta pogum, to željo, da so v žrtvovanju samega sebe, potem v žrtvovanju tudi vseh materialnih sredstev, idealov, ki so jih nosili, mogli uresničiti to poslanstvo, da se danes ob spominih na nje tudi mi postavljamo pred seboj cilje, ki jih bomo mogli po njih stopati, če bomo hoteli preseči trenutne razmere in iz žalostnih razmer ohranjati upanje, v luči vere presegati samega sebe in pa z ljubeznijo spoštovati tudi tiste, ki nam včasih v življenju nagajajo. Včeraj sem gledal en film Smrt zvezde, ki je zanimiv, ena od tista skrajno leva v Vedi Kambozu. Načakajo, kdaj bo eksplodirala, kdaj bo njena smrt. Povem vam, kako je vse to vesolje neskončno, kako se vse dogaja, kako smo včasih kratkovidni. Potem, kako neizmerna je veličina stvarnika, kako velja pregovor včasih, da zvezde vodejo pota človeka, Bog pa zvezde. Ta zvezda, se pravi, je v umiranju, vendar je pravi 300 tisoč svetlobnih let oddaljena od Zemlje, 10 tisočkrat večja od Sonca in vse, kar se na njej dogaja, ima tudi vpliv, kasneje tudi na naše dogajanje v kozmosu, čeprav je tako delati stran. Nekaj podobnega je z ljudmi, ki si zadajo v življenju svoj cilj. Pravi, pravični so kakor zvezde na nebu in bodo svetili vso večnost iz roda v rod. In po eni strani zato čestitam županu in pa tudi občinskemu svetu, da ste si vzeli tako rajžo
da ste tukaj prišli do Kredarce, presegli samega sebe in da te obujali tisti spomin, ki se mu zgodovina lahko pokloni, da je imel toliko poguma in korajže in časti in ponosa, da si je uporil tistemu ponemčevanju ali pa moči kapitala, ki je prihajala z vseh strani, ki so hoteli potem takrat Triglav in vse to pogorje si prilastiti tujci. Pa je malo za šalo, malo za res, jih je prehitil, so mu potem še nagajali. Za svoje denarje se je izposodil, težke denarje potem še za geometra, za parcele, da je odmeril, za to, da je postavil, se bomo potem še slišali stolp. Dal nas lastne stroške, da se to narediti. Potem pa pravi, kljub temu postavil še potem koč na Kredarci, potem v vratih obnavljal ceste, do vrat. Njegovo poslanstvo ni bilo samo, da je bil v župnišču in čakal, kdo bo prišel tako kot danes, ampak je zavihal rokave, prišel ven iz samega sebe. Se je spopadal s temi z močmi kapitala in nekaj podobnega kot danes. Čaka to tako v nacionalnem smislu, v kulturnem smislu, v duhovnem smislu, to poslanstvo tako čaka, tako župane, tako svetnike, tako duhovnike. In tu spoznavamo in odkrivamo, da so tudi mnogi duhovniki orali to ledino, da so potem v narodu ohranili vero, upanje, dvigali kulturo duha, srca in presegli pravi tisto, kar je na zunaj zmaguje včasih. In mislimo, kako bomo pa mogli, če pa ni denarja. Včasih ravno zaradi tega, ker ga ni, ljudje, situacija taka težka, še bolj poveže med seboj, jih naredi odprte drug za drugega, skozi stisko, skozi skupne ideale in pa prav to tudi skozi s tem, da zavihajo roke, naredijo tisto, kar je včasih nemogoče. In zato velja to poslanstvo, da je tudi v cerkvi, tudi v cerkvi je tako, da bomo mogli duhovniki po vseh teh ali mariborskih, ali ljubljanskih, ali drugih finančnih aferah reč nič hudega. Ko smo začeli, ni bilo nič. Ko smo šli ven z bogoslovje, nismo nič vedeli o tem. Imeli smo vero, ki se nam je dali starši, upanje, ki so ga prebrodili skozi različne čase in brez tega se nam da živeti. To je rečeno, iz roda v rod, duh išče pot. V tej spominski, lahko rečemo, potovanju, spominskem potovanju skozi čas, imamo mnoge te svetle zvezde, tudi če so v fizičnem smislu umrle, pa v duhovnem in v sporočilnem so še kako žive. Naj nas tudi današnja maša tako poveže, da se spomnimo vseh teh vrednot, ki izhajajo iz žrtve posameznika in skupnosti, ki bodo zmeraj bolj potrebne, da se bomo lahko, pravi, tudi pri drugimi ponašali ne samo po zunanjem videzu, ampak tudi po notranji moči, po notranji povezanosti, ki pa izvira potem, pravi, iz tega, ko je človek preko samega sebe. Tudi Kristus je šel, pravi, v stisko, pravi, iz te stiske se bo svetlobe do sitega nagledal. Tako tista luč, ki nikoli več ne zapone in gleda na prihodne rodove in skupno dobro. Amen. In skupno prošnja in zdaj posili Gospoda. Naj nas utrjuje v medsebojni povezanosti in da črpamo v moči duha, katero smo stvarjeni. Da sam začetil učinem. Bratje in sestre, Bog je svetega Jana Zavijaneja, aškega župnika, predvsem svetom povodiča z obiljem modrosti, gorečnosti in spokornosti, da bi bil vzor vsem dušnim pastirjem. Na njegov god zaupanjem prosimo dobrega Boga Očeta. Obdari dušne pastirje cerkve, papeža, škofe, župnike in njihove pomočnike z modrostjo in gorečnostjo pri delu za dušo. Prosimo, da sliši nas. Razsvetljuješ vse vernike,
da bodo z zaupanjem in iskreno danostjo poslušali vse voditelje tvoje cerkve. Prosim, Vlade, razliši nas. Pokliči novih in gorečih delavcev na svojo žetev, da bo krščansko ljudstvo napredovalo v veri, upanju in ljubezni. Prosim, Vlade, razliši nas. Pridruži trpljenje bolnikov, zapuščenih in preganjenih, molitvam in prizadevanjem cerkve za rešitev človeštva. Prosim, Vlade, razliši nas. Podeli našim ranjenim župnikom in drugim dušnim pastirjem plačilo v družbi njihovega nebeškega voditelja Janeza Vujaneja. Prosim, Vlade, razliši nas. Z današnje skupno praznovanje povezuje v edinosti srca, duha in ljubezni. Prosimo, razliši nas. Oče, ti ljubiš vse ljudi, zato jim pošiljaš dušne pastire, da bi jih v tvojem imenu vodili, učili, posvečevali in ljubili. Posliši naše prošlje in vodi vse dušne pastirje po poti svetosti, da bodo posnemani dobrega pastirja. Jezusa, ki s teboj živi in kraljuje, veko maj. Amen. Oče lični na oltar, tebi smo prinesli dar, kruh in vino in življenje, naše delo in krvenje. Seste, da Bog vse mogočni Oče spremlje mojo in vašo daritev. Naj se spremlje Gospod daritev iz svojih rok, podali čas svojih imenu, da tudi nam iz vse svoje svetice. Vse mogočni Bog daritev na god svetega Jana Zavijaneja oznanja slavo Tvoje moči, naj tudi nam koristi za odrešenje po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod z vami, in viško srca, zavolimo se Gospodu našemu Bogu. Spodobi se spodobi nepravično, da se ti zahvaljujemo in tebe vse mogočni večni Bog vedno slavimo in hvalimo. Svojo cerkev razveseljuješ z godom Jana Zavijaneja, z gledom njegovega življenja nas utrjuješ v dobrem, z njegovim oznanjevanjem nas poučuješ in na njegovo priprošnjo nas varuješ. Z vso Božico angelom in svetito Tvojem ohranjico, zato posveti prosimo po svojem duhu te darove, postavijo telo in kri našega Gospoda Jezusa. Prišel prostovoljno trpenje, vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel, vzemite jejte od tega vsi, ko je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerju vzel kruh, se zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel, vzemite in pijte iz njega vsi. Večerih moje krvi nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse pravila v odpuščanje grehov. To delajte v moje spomin. Skrivnost vere, spominjamo se Kristusove smrti in vstajenja, darujemo ti kruh življenja in kelih zveličanja. Zahvaljujemo se ti, da smemo biti tu pred teboj in ti služiti.
ponižno prosimo, naj nas sveti duh pa prijemo Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, tvoje cerkve razširjene po vsem svetu, s popolnjo ljubezni skupaj z našim papežem Frančiškom, našim škofom Stanislavom, drugimi slovenskimi škofi in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se tudi naših bratov in sester, ki so zaspali upanje na ostajenje. Posebej ti priporočamo vse ponesrečene planince in pohodnike, znance in prijatelje in sorodnike, in vse ljudi, ki so imeli na tvoji milosti, in jim daj, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas vse, da bomo večnem življenju skupaj z Božjo Mato in Marijo Marijo, z njenim ženom svetim Jožefom, za Ostrim, svetim Janezom Vianejem, našimi krstnimi zavetniki in vsemi svetimi, ki so živeli v tvoji ljubezni. In te bomo hvalili in slavili po tvojem Sinu in Jezusu Kristusu. O Kristusu, s Kristusom in do Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občinstvu Svetega Duha, za čast in slava, na vse vike, veko. Amen. O zahvalo, da smo imeli tudi v svoji zgodovini tako velike može, kot je bil Jakob Aljaš, potem Stanič, prav tako Staničeva koča, Valentin Vodnik, tudi podjemo, potem nas je Janez Puhar, smo imeli tudi duhovniki, ki so šli preko samega sebe in preko uradnih dolžnosti, Priborčiča in včasih preroško napadovali prihodna čase. Molimo, da bi znali iz teh vsebin črpati moč za prihodnost in pa ob spominu gojiti tisto samozavest in pogum, da jih včasih tudi posnemamo. Oče naš, ki si v nebesi, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor v nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes na vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne vodi nas v kušnjavo, temveč rešiš nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh. Smiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom. Ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika Jezusa Kristusa. Tvoje kraljestvo, tvoje glasnost in slava veko naj. Gospod Jezus Kristus, svojim apostolom si rekel mirom, zapustim svoj mir vam dan. Ne glede na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Potrdi jo mir v njevadi popolni jedinosti, da se izpolni tvoja volja, ki živiš in kraljuješ veko maj. Amen. Gospodo, mir bo vedno z vami. In s svojim duhom. Mir srca, ki prihaja iz Kristusove velikonočne skrivnosti, podelimo drug z drugim. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, usmili se nas. Jagnje Božje, ki odjemlješ grehe sveta, podari nam mir. Glejte to jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš meni, ampak reci le besedo in zdravljena bo moja duša. Blagor povabljenim na Jagnjetovo gostijo. Maria, moja veselja, veš moja želja, ljubil bi te, zmiraj bi tebi, o
duša Kristusova, posveti me, telo Kristusovo, zveličaj me, kri Kristusova, napoji me, voda iz strani Kristusova, operi me, trpljenje Kristusovo, utrdi me, podobni Jezus, usliši me, v svoje rane spremi me, od tebe se ločiti ne pusti me, pred tvojim sovražnikom brani me, pobudi moje smrti, pokliči me, in tebi biti pusti me, da bom svojimi svetniki hvala na veke v veke. Amen. Gospod govori, jaz sem z vami vse dni do konca sveta. Molimo. Dobri Bog, prijeli smo svete skrivnosti. Naj nas pripravljajo na večno veselje, katerega je svoje zvestoba zaslužil sveti Janez Vianej. Po Kristusu našem Gospodu. Koncu ne nas spremlja še Božji blagoslov, da se ne bomo bal nobenega, ja, da nam nobeno hlapci, če imajo dna ali pa če ga nimajo. Tudi jaz je včasih bil pripravljen tudi stepst, bo zato je kakšnega hlapca najel, da je tudi kakšne malo podražil, tudi kakšne v špiču, se prav. Ne. Potem Mašo ima včasih malo krajš, ampak je rekel, vse bomo med potjo, ker verjem na tri glavke izmalo, pa to Bog še bolj zares vzel. Tako tudi vi, na. Gor pa nazaj. Pa je to tudi z več časih nuca, kakor pa če doma uležim, molež. Potem fitness imate, shujšali bote, pamet bote spucali, pa še dobro se bote imeli. Aj tako. Tudi na dino časih tako malo naterite, da ne bo samo za računalniki. No. Dobro, ne, ne spremlja še Božji blagoslov. Bog, ki je slava in sreča svetnikov, nam je dal obhajati današnjo slovesnost v njihov spomin. Naj vas vedno blagoslavlja. Amen. Pri prošnjah svetnikov naj vas reši sedanjega zla. Njihov zgled ne vas spodbuja k svetemu življenju, da boste vedno vneto služili Bogu in ljudem. Amen. Bog vam daj, da bi se skupaj z vsemi svetimi radovali v tisti domovini, ki jo je Bog pripravil otrokom svoje cerkve. Amen. To ne vam podelil vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdimo in živimo v miru. Slavnostna seja je minila v sproščenem vzdušju. Naj pozdravim tukaj na naši najvišji planinski postojanki, predvsem svetnice, svetnike, naše zaposlene na občinski upravi. Naj pozdravim
predstavnike sedme sile, moja oba podžupana, levo in desno. Pozdravljam gospod doktorco Macunovo, ki je prišla z nami, da se ne bo kakšemu kaj naredil, oziroma da se varno vrnemo jutro v dolino. Ne pozdravljam še gospoda oskrbnika Dušana Vidmarja, ki nam je prijazno ponudil in nam izrekel dobrodošljico ter gostoljubnost tudi s tem prostorom, kjer se danes vrši slavnostna seja. Tudi gospod župnik, gospod Pavel Juhan, je zelo popestil naš današnje dogajanje. Zelo lepo mašo v kapelci, z prisrčno in res izvirno mašo, ki se nam je vsem vtisnilo v srce. Jaz mislim, da je v današnjem danu počastitvi 120-letnice postavitve Aljaževega stolpa in 20-letnice ustanovitve nove občine Kranjska Gora resen poseben dan in jaz bi to s tem moj pozdrav končal, pa bi predal besedo mojemu podžupanu Bogdanu Janša, ki je tudi iz krajev, kjer je bil župnik ta gospod Aljaš in ki je res pustil nepozaben pečat in bi prosil Bogdana, da pove par besed od pač zgodovine. Hvala za besedo, župan, hvala in lep pozdrav tudi v mojem imenu, vsi skupaj en tak planinski pozdrav. Prav je, da smo se v bistvu ob 120-letnici Aljaževega stolpa dobili tukaj na Kredarci. Če sem prav zračunil, drug let praznujemo 120-letnici za postavitve Kredarce, tako da bomo drug let spet prišli sem v tem času. Datumi se tudi, bom rekel, ujemajo, avgust je, mogoče v malo manjši zasedbi. Seveda, kar se tiče Aljaža, jaz s posebnim, bom rekel, čutom oziroma posebnim občutkom pač govorim o njem, namreč, koliko je župan omenil, prihajamo iz krajev do in moj strana, kjer je pač v Dovški cerkvi, v Dovški fari tudi Jakob Aljaž mašoval. Rodil se je leta 1845, življenjska pot ga je preko Zavrča pod Šmarno goro, Zavrča pod Šmarno goro prenesla v naše kraje, vmes je bila ta pot, bom rekel, kar trnova, od nameravanega študija na Dunaju do upravljanja posvetne službe v Kropi in pa v Tržiču. No, 1889 se je pa bom rekel, ta zgodba začela in se pa in pom pride na Dovje, kjer pač ostane do svoje smrti. Jaz, zdaj dogodkov v zvezi z njim je veliko, bil je gospodarstvenik, to, kar je že prej gospod župnik povedal, vse sorte je bil tudi med drugim, pa tudi župnik, tako da v bistvu je kar veliko projektov pa vsega tega vezanga, kar se je zgodilo na Dovju in po moji strani pa seveda tudi zdaj v občini Kranjska Gora na to, da jih je on začel. Začel jih je na ta način, da je v bistvu v njemu tlela ena posebna pozitivna jeza, namreč, ko je vstopal v koče tukaj v Triglavskem pogorju, so ga vedno nazdravljali pa pozdravljali oziroma sprejemali v nemškem jeziku, kar je v bistvu bila prva stvar, za kar se on ni želel, da se dogaja, vedno se je boril za to, da so te gore naše in je v bistvu vso to energijo in pa vso ljubezen do naših ribov usmeril to, da je v bistvu pač vedno znova in znova dokazoval, da so to slovenski ribi in da je treba tukaj govoriti slovensko in da so koče slovenske in v bistvu tako je tudi prišla ideja, da postavo Aljažo stolp na vrhu Triglava. Ideja, ki v bistvu se rodi samo samozavestnim in da tistim, ki imajo vizijo. Tako je se odločil, da bo pač leta 1895 odkupil vrh Triglava od Dovške občine. To je bilo 16 kvadratnih metrov za en goldiner. To je bila, bom rekel, cena približno 50 jajc, pa mislim, da dveh kokošk za tiste čase. No pa vseeno, z odkupom parcele se je nadaljevala ta njegova bitka za to, da se pač Aljažo stol postavil in uspelo mu je. Tako kot smo že danes smeli slišati, velikrat slišati in pa tako, kot v bistvu smo lahko prebrali vse te zgodovinske podatke, zgodovinske knjige, je s to vizijo in pa s tem dokazal, da se da postaviti Aljažo stol, se pravi stol, ki nosi njegove ime,
na vrhu Triglava, kljub temu, da je okoli ljudi vse bilo nemško, oziroma da so tujci pač gospodarili v tistem času z našo preljubo Slovenijo. Še posebej ponosni smo, da v bistvu 7. august praznuje tudi občina Kranjska Gora kot svoj občinski praznik, se pravi spomin na postavitev Valjaževega stolpa. To je, bom rekel, tudi za mene velika čast, da smo se odločili takrat pred 20 leti, ko so ravno tako sedeli tukaj en izmed svetnikov, mislim, da tudi župan je bil tukaj in so pač takrat zastavili temelje te občine. Prav, da so jih tukaj zastavili, prav, da so jih zastavili pod Valjaževim stolpom, tukaj pod Triglavom. In ta občina je danes doživela 20-letnico. Vizijo občine za naprej bo seveda predstavil župan. Jaz bi lahko samo še enkrat se v bistvu zahvalil vsem, ki v bistvu skrbite za to, da ta ime Aljaževega stolpa oziroma Jakoba Aljaža, Aljaževega stolpa in vsega, kar je on naredil za naše kraje, živi naprej. Namreč nekaj je tradicija, nekaj je zavedanje pa občutek za to, da to tradicijo spoštujemo, nekaj je pa kar vse skupaj, bom rekel, smo premalokrat pozorni, pa da to tradicijo in pa to zavedanje in domoljubje do naše Slovenije prenašamo tudi na najmlajše. In v bistvu tukaj je mogoče en apel tudi na šolski sistem, sploh za naše obje osnovni šoli v občini, da v bistvu večkrat na to upozorimo, seznamo naše najmlajše, kdo je bil Jakob Aljaž, kaj je postoril za te kraje in v bistvu s tem bodo oni tudi nadaljevali svoje odraščanje in poneslo ime ne samo Aljaževega stolpa, ampak tudi naše občine v tujini, po svetu in v bistvu z enim velikim zanosom in pa z enim velikim domoljubljem do tega, kar se je tukaj zgodilo, bi jaz to mojo predstavitev zaključil in se še enkrat vsem skupaj zahvalil, da je res ob 120-letnici Aljaža ta slavnostna sreja tukaj na Kredelci. Hvala Bogdan za te uvodne besede in uris zgodovine teh krajev pod Triglavom, pa tukaj na Triglavu, na Triglavu samem. Jaz bi pač samo še nadaljeval res, da sem ponosen, da sem bil tudi pred 19 leti na prvi obletnici ustanovitve občine Kranjska Gora, tudi že tukaj, da je bil tisti čas za mene še posebno lep, da smo gojili velika upanja, velike ideale in da smo verjeli v to občino, tako kot verjamemo še zdaj, mogoče je zdaj še bolj. Ampak ta občina Kranjska Gora se ni ustanovila prvič leta 1994, ampak občina Kranjska Gora je obstajala že veliko prej. Občina Kranjska Gora je že od leta 1849, ko je avstrijska vlada uvedla občinske odbore in z njimi tudi postavila župane po teh občinskih mejah. V bistvu takrat je bila občina Kranjska Gora samostojna občina in v bistvu v tej občini Kranjska Gora, ki je delovala enkrat na večjem, enkrat na manjšem obdobju, se je izmenjalo kar nekaj županov, preko 10. Je pa leta 1941 z zasedbo Slovenije, v bistvu takrat Jugoslavije, ta občina prenehala obstajati, bila je še 4 leta kot občina Kronov, pa če se tisto ne šteje več za občino Kranjska Gora, se je ustanovila ponovno leta 1994 in konc leta 1994, 4.12. je prevzel županovanje v takratni prvi garnituri občinskega sveta gospod Jože Kotnik in prav njegova ideja je bila tudi, da smo se mi takrat na prvo obletnico leta 96, ker ustanovili občino smo leta 95, zbrali na istem mestu tukaj in imeli slavnostno sejo v bistvu na identičnem mestu. Zbralo se nas je tudi kar nekaj, mogoče smo danes procentualno svetniki zastopani še mogoče v boljšem procentu, tako da se moram res še enkrat zahvaliti, da ste vzeli to kot eno obvezo, kot eno,
povedano, čast, da ste se danes pač udeleženi kljub naporni hoji iz doline te slavnostne seje občinskega sveta na Kredarc, tukaj prav pod vznožjem vršne kupole Triglava, kjer je postavljena ta znana piramida, ki se je reče Aljažev stol. Jaz bi rad samo v par besedah povedal še par stvari, kako je v bistvu, kako sem si jaz zamislil to občino, kako sem si zamislil mogoče nadaljevanje te zgodbe Kranjsko-Gorške, ki je do zdaj v 20-ih letih kar uspešno funkcionirala. Jaz upam, da bomo skupaj z svetniki in z občinsko upravo to zadevo še nadgradili, da bomo to občino spet dvignili na tista mesta, kjer je že bila. Jaz sem res ponosen in zahvalce moram vsem svetnikam in svetnicam ter zaposlenom na občinsko upravi, da me poslušate, da me razumete, da sodelujete z mano, pa da podpirate moje ideje, ki so včasih res mogoče na prvi pogled čudne, avantgardne, lahko bi rekel, da so tudi utrgane, ampak lejte, tako kot sem se prejšnji teden na dnevu ruske kapelce pogovarjal z našim ministrom za gospodarstvo, Počivalškem, je tudi on v eno sapo zatrdil, da v tej kruti bitki v Evropi, katere del smo, ker mi se moramo zavedati, da včasih smo bili del Jugoslavije, kater trg ni bil tako zahteven, na katerem smo lahko uspevali z slabšimi storitvami, slabšimi izdelki, da pa smo zdaj prišli na globalen trg, na svetovni in evropski trg, kjer imamo s svojim idejem, s svojo inovativnostjo, s svojo slovensko pridnostjo dokazati in pokazati, da smo občani in tudi državljani Slovenije sposobni slediti korak tujim najboljšim gospodarstvenikom, državam in mogoče biti tudi boljši od njih. Jaz sem res vesel, da v državi, kjer se ne da, ali pa se skoraj nič ni dal, in tudi v občini, kjer se prav velik ni dal, podpirate neko novo skupno pot, ki smo se jo začrtali za prihodnje. Pa da podpirate vse to, kar sem že prej povedal, da se zavedate sedanje situacije v občini, celo zgodovinske priložnosti in verjamemo, da moramo začeti pisati novo pesem, novo zgodbo za ljudi, za našo dolino pod Triglavom. Jaz sem vesel, da ste spregledali, da moramo stvari vzeti v svoje roke in ne čakati na odrešitelja od drugod. Ker nihče ne bo prišel v naše kraje, da bi nam pomagal. Nihče teh krajev ne pozna bolje kot mi in nihče jih nima rajši od nas, zato smo mi edini odrešitelj in rešitelj in vse bo odvisno od nas. Jaz sem res vesel, da se tudi v zadnjih tednih srečujem z ljudmi, ki imajo dvignjene glave z mladino, katerem v svoji prešernosti daje upanje in vero v naše lepe kraje v Julijskih Alpah. Jaz sem vesel, da veste, da tudi v tej zgodbi ni časa in prostora za polovičarstvo. Stvari se moramo lotiti z vsem svojim žarom in energijo. Ker tudi športnik, če hoče biti prvak, ne more trenirati kot vsi drugi iz silga poprečja. Ker v tej zgodbi ni ugasnjenih telefonov, to ste verjetno že spoznali, ni ugasnjenih telefonov izven delovnega časa, ni počitka ob koncih tedna in praznikih, počitek prehranimo za stare lete, ko bomo v penzionu, ko bomo imeli čas počivati, ko bomo že naredili in dosegli zastavljene cilje. Poskušajmo pozabiti na besede, ne gre, ne zmorem, sem zmatran, se bo že uredilo. Poskušajmo ljudem v dolini s svojim vzorom pokazati, kako se urejajo stvari.
najprej uredimo svoj dom, okolico, pokažemo, kako je lahko urejena naša dolina, na svojih primerih jim pokažemo. In stvari se bodo začele same postavljati na svoja mesta. Verjemimo v danosti naših krajev. Tako kot so naši slavni predniki z gospodom Jakobom Aljažem na čelu, v to verjel in skupaj premaknemo kolo zgodovino v svojo korist. Ob tej priliki bi vsem prisotnim in seveda tudi občankam in občanom v dolini čestital občinskem prazniku, jih povabil na našo slovesnost ob občinskem prazniku v četrtek zvečer na trg pred cerkvijo v Kranjski Gori in jim zaželel veselo praznovanje občinskega praznika. Hvala. Jaz bi prosil še oskrbnika Vidmarja Dušana, da bi nam s parem besedom zaželil dobrodošljico in pozdravil tukaj, čeprav mogoče pravim, da smo se na mečkem kar urinali, ampak lejte, jaz upam, da se, če ne prej, vidimo čez 10 let spet v takmu številu, drug let pa mogoče malo manjši. No, jaz sem prav počaščen, da ste se zbrali tele gor, da ste prišli k nam, da ste nam zaupali in da ste v našo kočo prišli kljub temu, da veste, da je kar precejšna gužva, če se vidi in da imate malo potrpljena in da razumete, kako se dela po planinskih kočah, pa da nas podpirate, saj smo vaš občin in tudi mislim, da nekaj dobijete od nas. Turistična taksa, mislim, da gre v Kranjsko-gorsko občino. Ne bi pa drugega povedal, da vse lepo pozdravljam v imenu kolektiva in v imenu naš planinskega društva Ljubljana Matica in da imate zmeraj odprt, kadar pridete gor in bomo zmeraj uredili tako, kot bo treba, da bo vsaj, kar se meni tiče, dokler bom še jaz tukaj, da bo to tako, kot je treba. No. Samo to. Hvala. Hvala. Oh,
pesmijo Triglav moj dom, ki jo je Jakob Aljaž s pesmi, mislim, da dve let po otvoritvi stolpa leta 1897, bi pa prišli na zadnjo točko. Jaz bi predal besedo našem pridnem svetnikom, sta se danes pomatrali pri snagredarco in bi prosil, če bi mogoče kaj pripomente na današnjo veliko slovesnost, pa je mogoče Joža kakšno besedo rekel, ki je tudi ta najhitrš prišel gor čez Kalvarijo in vam pokazal, da se tel moj strančan nadajo, tako kot Aljaš, je on tudi trmas in mogoče bi ne dve besede Joža rekel, pa pol, če bi še kdo rad bi prosil, da se prijavite. Hvala lepa, župan, za besedo. Lepi spomine imam na to kvedeco, jaz sem že dolg časa od tega, ki je bila še stara kvedeca. Spomnimo se tistih državnih prvenstv še za bivšo državo Jugoslavije. Tle spodaj so se dogajale smučarske legende, tekmovanja na takmo nivoju, ki je bilo za tiste čase res pionirsko. Ne? Gospoda Klančnika sem osebno poznal, bil je res vizionar, mojstrčan, Mihelč smo mi rekli in v vsakem primeru ima on velike zasluge, da so to kredarco obnovili. Žalosten sem sam, ko sem gledal spisek vseh teh podjetij takrat, ki so sponzorsko sodelovali pri obnovi kredarce. Žal je od teh firm kar nekaj takih, ki jih žal ni več. Ampak mislim, da Slovenci smo trmasti, to dokazujemo, koliko je obiskovalcev na Triglav, mladih, starih, lepih, grdih, v vsakem primeru smo trmasti in Gregor se vidi naš značaj. Toliko sem imel zapovedati. Več pa ne bi, če ne bi do zjutraj lahko kakšna zgodba trajala. Hvala lepa. Hvala Joža, te so bile te iz bližnjega spomina. Mogoče bi jaz besedni povabil tudi mogoče najbolj poklicanega od naših svetnikov, Jana Zamlinarja, ki je tudi predavatelj na fakulteti, predava zgodovino in mogoče bi on povedal par besed o samom dogodku Triglavu. Ja, malo sem presenetil s tem klicem. Ja, se ste že lepo rekli, ne? Pač Jakob Aljaž je, tako kot večina takratnih duhovnikov, ki so živeli, ne, sej enega tazga Aljaža, v bistvu so imeli tudi Rateče, enega tazga Aljaža je imela tudi Trenta, a ne, ampak dobro, zaradi Triglava Aljaža malo bolj poznamo, ampak pač te ljudje so znali odgovoriti na izzive takratnega časa kot v bistvu edini intelektualci in tudi po njihovi zaslugi v bistvu so smo Slovenci Slovenci, ne, da se lahko se identificiramo kot ena skupnost. A ne. Kot tak nam v bistvu je lahko en velik zgled. A ne. V bistvu tudi mi moramo danes iskati odgovore na izzive, ki jih kaže čas, ne, se župan si lepo rekel. Svet je ratu globalen, a ne? Ne zaradi tega, ker je Jugoslavija propadna, ampak zaradi tega, ker je cel svet ratu globalen. Ne? In smo vsi v tej dirki in če hočeš biti vrhunski, če hočeš biti najboljši, ni prostora za polovičarstvo. In tega se moramo zavedati, tudi mi kot občinski svetniki, a ne, tudi občani, a ne, pa ne samo kot občani Kranjske Gore, ampak tudi Slovenci kot taki. A ne. Mejhnost je lahko prednost, pomeni domačnost, pomeni povezanost, pomeni skupnost, ne? Lahko je pa majhnost tudi cokla. A ne? Če si majhen, si hiter najboljši, pa hiter zaspiš na dovorikah. Ne? Tako da,
Jaz upam, da bomo znali skupaj, kot skupnost, kot državljani, ali pa kot občani, ne, odkriti te izzive, pa najti odgovore na njih. Je v redu? Hvala, mislim, da si povedal veliko, v pravo smer. Mogoče bi še kdo povedal kakšno besedo. Moram pohvaliti izredno tlele našo Branko, ki še do včeraj nihala med ja ali ne na kredarco. Moram pohvaliti res vse, da kljub veliki preži novinarjev, da nas zasačijo, kako se prepeljamo s helikopterjem. Ni bilo nobenega prepeljanja s helikopterjem. Tako da moram Branki še enkrat čestitati res za to krasno pot. Ste jo naredili s Pokljuke, pa mogoče, če bi opisala v parih besedah, ni treba tako, kot je bil tist roman od Finžgarja, kako je že bil, ki je hodil jeden men podoben na Triglav. Ja, jaz sem vesela, da sem prišla sem gor. Največjo pomoč sem je bila v Soniji. Poklicala, zmenili sva se včeraj ob 11. da greva na Triglav. Tako da, to je res 1, 2, 3 vse narejen. Pa pomoč gospe Evi, da mi te zadnje stopinje, da smo jih skupaj premagali. Če ne bi prišle. Hvala še enkrat, Eva in Sonja. Bravo, Branki, ki je prišla prvič. Prvič v življenju, že v pokoju na našo najvišjo kočo. Jaz mislim, da si boš to zapomnila res do konca življenja. Tako da res vsaka čast in ponosni smo na te. Tako da, ne, če bi mu pa še kdo kaj, prosim, da bi se javil. Hvala za besedo, župan. Še en pozdrav v mojem imenu. Vdeljaž je bilo slišenega že veliko povedanih, veliko lepih besed. Jaz bi pa samo za zaključek povedal še par besed glede današnje udeležbe. Lahko rečem, da sem zelo vesel, da se nas je v tako velikem številu pozval v bilo župana, da danes prisotnih 11 svetnikov na tej seji in tudi občinska uprava je zelo številčna. Tako da, glede na to, da smo v takem številu prišli na Kredarco, jutri nas bo nekaj šlo še na vrh Triglava, jaz verjamem v uspeh, da ga bomo vsi skupaj dosegali v tem mandatu. Delo imamo zastavljen dober, tudi kot je že svetnik Janez. Na nas je zdaj prilika, da pokažemo, da stopimo skupaj, da znamo, da zmoremo in jaz mislim, da uspeh je zagotovljen. Še enkrat pa tudi v mojem imenu, hvala vsem, da ste se udeležili v današnjem svetu. Hvala. Hvala, Vlaš. Če nima noben od svetnikov nobenega predloga, besede, bi se vsem skupaj lepo zahvalil, pa vas povabil mogoče na en tak veselo druženje tukaj na Kredarci. Vreme je lepo, družba je dobra, harmonikaša imamo s sabo, tako da upajmo, da se bomo ob njegovih vižah zdaj prav lepo imeli in da gremo jutri srečno, nekateri do vrha pa v dolino, drugi pa v dolino in da se prekosilo dobimo prsnak v uradu. Hvala. Tu kaže na eno enotnost, na eno skupno delo in jaz verjamem, da samo skupnim delom bomo dosegali rezultat, ki smo se ga zastavili na začetku mandata. Tako da jaz verjamem, da uspeh ne bo izostal. Oba podžupana prihajata iz krajev, kjer je deloval Jakob Aljaž. Še danes so nanj krajani Dovjega in Mojstrane zelo ponosni. Ja, jaz osebno lahko pa tudi v imenu verjamem, da vseh domačink in domačinov Dovjega Mojstrana ga vidim kot eno najbolj pozitivnih
osebnosti v zgodovini naših krajev. Namreč s tem domoljubljem in pa s to zavestjo do naših gora, do Triglava in pa do postavitev koč in ena zadnje tudi Aljaževega stolpa na vrhu Triglava je dokazal, da mu to veliko pomeni. Poleg tega pa je za naše kraje počel še marsikaj drugega, poleg gospodarstva, vodovoda, zelo dobrega sodelovanja z kmeti, z lokalnim prebivalstvom. Ne nazadnje, če se samo spomnimo, kolikšna množica ljudi ga je pričakala, ko se je vrnil z operacije žolčnih kamnov, je bilo to samo po sebi velik dokaz in pa dejstvo, da je bil izredno priljubljen. Izredno in v bistvu smo mu lahko hvaležni za vse, kar je v svoji bogati zgodovini in pa v svojem življenju v času, ko je bival pri nas in pa tudi v času, ko je upravljal službo duhovnika v drugih krajih po Sloveniji, storil za Slovenijo in se še posebej za občino Kranjska Gora, ki 7. avgusta prav zaradi tega praznuje tudi občinski praznik, se pravi, naš občinski praznik je vezan na postavitev Aljaževega stolpa na vrhu Triglava in zelo smo ponosni na to. Nekateri so se odpravili prav na vrh Triglava. Ja, sem bil na vrh, na kranjskogorski strani, sonce je bohinjsko omegli, jasno. Drugi so ostali v varnem zavetju doma na Kredarici. V teh dneh je v koči kar gneča, saj se sezona obiska Triglava bliža vrhuncu. To je tako, Slovenc mora biti saj enkrat v življenju na Triglavo, no, veliki pa takih, da grejo kar vsak let gor in tole, kakor jaz gledam, to je kakor ena božja pot, slučajen tam gor na vrh, zdaj sobote, nedelje, petki, bo kolona od spodaj do vrha, ne pretrgoma, od zjutraj od 6, zvečer do ne 6, 7, tako da je zdaj kar domač po jedan gužva. Pestro je bilo ob občinskem prazniku in 120-letnici Aljaževega stolpa tudi v dolini. Misli so čaka, pa vhajajo v prihodnost. Kaj čaka občino danes in čez 20 let? Vidijo se že prvi odzivi v Jasni, vidijo se prvi odzivi po krajevnih skupnostih, a ne projekti tečejo s podporo tudi lokalne skupnosti. Občani nas dobro sprejemajo, podpirajo naše ideje, kot je župan rekel, moramo biti drugačni, moramo biti boljši. Trudimo se na vseh segmentih, tudi ta zadnja naša prizadevanja za obnovo ceste Isnice Vršič, a ne v Ruski kapelci, ki je bila, kjer smo se potrudili za zadevo predstavili širši javnosti Slovenije, pritiskamo na ministrstvo, pritiskamo na vlado in jaz računam, da samo skupnim delom, skupnimi močmi bomo dosegli te rezultate. A ne, tukaj posameznega ni, tukaj je enotnost in jaz verjamem, da s to ekipo, ko smo daj s tem razumevanjem občinske uprave, s to pomočjo, jaz verjamem, da bomo uspeli. Jaz si srčno želim, da bom čez 20 let tudi lahko še prišel na Kredarco, verjetno ne več kot župan, verjetno tudi ne več kot svetnik, mogoče pa kot zadovoljen star očak, ki bom mogoče lahko svetoval mladem, ki bom zadovoljen z našo občino in ki bo videl kranjskogorsko občino še velik boljš kot je zdaj. Aljažev stolp dotika se neba. O tem v domovino zrem, ki jo odmerja klic srca in ono, ki se pod nogami pne, s pogledom prek strmin do dna. Lepota večna spet obnavlja up, da čas, v katerega zorel bo mladi rod, premagal bo srca obup. Ja. Okay.